Gospodarska zbornica je zračunala, kje smo bili leta 2008, ko se je ta montiran proces začel in kje smo bili konec lanskega leta. V tem času je Slovenija izgubila skoraj desetino bruto domačega proizvoda. Zadolžili smo se za 22 milijard evrov. To je več denarja, kot ga je dolgovala ob razpadu celotne Jugoslavije. In tega denarja se ni investiralo, ampak se je to zapravilo. Zato, da se je navidezno vzdrževalo drugačno stanje, kot je bilo v resnici, in da se je ohranjala nelegitimna oblast. V tem času je delo izgubilo še dodatnih 60-70 tisoč ljudi in tu je našlo nekaj 10 tisoč mladih. To je objektivna cena patrije.